Hvala za besedo. O zgodovinskih dejstvih bo govoril kolega predsednik pač Tigra, tovariš Humar. Jaz bom navedel le nekaj dejstev, ki se ponavljajo iz leta v leto. Ne gre za poveličevanje česarkoli, gre za zlorabo praznika 27. april oziroma za spreminjanje zgodovinskega konteksta, kaj je pravzaprav pomeni dan osvobodilne fronte v naši državi. Lani, ko je bila proslava prav tako kot letos na en čuden način poslana v javnost, seveda na Zvezi združenj borcev nismo dobili vabila. Letos so nam vabilo poslali. Vendar, te proslave se ne bomo udeležili, kajti ob dnevu osvobodilne fronte bomo predstavniki Zveze združenj borcev položili venec v Rožni dolini, kjer je bila ustanovljena osvobodilna fronta. Na to se bomo udeležili krajše proslave v predsedniški palači in kot predsednik Zveze bomo v tej priložnosti imel govor. To, da so zlorabili Tiger, zato da so najprej ustanovili nov Tiger, zato da bi ljudi med seboj skregali, dejstvo, da se Zveza združenj borcev v teh okoliščinah enostavno izpušča in kot zadnje najpomembnejše dejstvo, cilj takih proslav in takega ravnanja je izbris osvobodilne fronte iz slovenskih praznikov in postavitev novega datuma, novega temelja na Mali gori, kjer naj bi seveda se dogodil prvi upor proti okupatorju, kar pa ni res. Mi bomo naredili vse, da bo ta praznik 27. april ostal temeljni kamen slovenskega naroda, iz čigar je izšla narodno-osvobodilna vojna, iz čigar je izšla na koncu koncu, če hočete, tudi osamosvojitev Slovenije. In danes smo tu vsi, ki predstavljamo zgodovino domoljubnih organizacij, od Tigra do osamosvojiteljev. Vsi smo v teh trenutkih odigrali zelo pomembno vlogo za to, da danes živimo v svoji državi in ne bomo prav nikomur dovolili niti aktualni vladi, da bo spreminjala te zakone zaradi političnih potreb. In nazadnje, zahvaljujem se vsem članom oziroma vsem predsednikom našega KODVOS-a, Koordinacije domoljubnih organizacij, zato da so brezpogojno podprli naša prizadevanja, da ohranimo ta praznik tak, kot je v resnici tudi nastal tistega 27. aprila v Rožni dolini. In na koncu, slovenski narod je krvavel za to svobodo in mi smo tisti čuvari zgodovine in še enkrat poudarjam, nikoli in nikdar ne bomo dovolili političnim elitam, da se poigravajo za slovensko zgodovino. Pa tudi, če so volitve čez dva dni in tega ne bomo še toliko bolj dovolili. Najlepša hvala.